lepa. Lep pozdrav. Res mi je veliko zadovoljstvo, da vas pozdravim na našem inštitutu v tako velikem številu, ki zagotovo odraža zanimanje za to tematiko. Seveda je zelo pomembno in veseli smo, da gostimo tako okroglo mizo, da se soočijo in sodelujejo strokovnjaki iz različnih področij, ki se ukvarjajo z rakom, saj pravzaprav raziskave raka posegajo tako v molekularno biologijo, kako tudi v razvoj terapij in seveda potem v kliniko dalje. Tako da sem zelo vesela in pozdravljam naše goste okrogle mize. Morda bi še pozdravila posebej profesor dr. Tamaro Lah-Turnšek, ki je raziskave raka pripeljala na naš inštitut, zelo vizionarsko, z veliko znanja in veliko energije ustanovila ta laboratorij, ki ga je zdaj prevzela kolegica Barbara Breznik, ki se je ravno pred kratkim vrnila iz Amerike, kjer je bila Fulbrightov štipendist. Jaz vam želim eno zanimivo srečanje in vas lepo pozdravljam in predajam besedo nazaj Barbari.